za mrtve stvari, ki so prišle iz rabe. Naj jih ta verze se hip obudi in reši pozabe. Celo večnost, z veka v vek, so služile človeku, zdaj so odvečne kot lek, ki mu je rok potekl. Svetu spremembi menjav so dobro opravile delo. Čas je na njihovo mesto dal novih iznajdb kar delo. Tako se zdi, da smrt vrata odpira napredku, raj ostaja zaprt in človek še kar na začetku.